Spoštovani obiskovalci, začenjamo slavnostno prireditvijo. Najprej seveda himna Republike Slovenije. Dobrodošli, spoštovani pohodniki in ostali gostje, na zaključnem delu letošnje prireditve, spominskem pohodu ob dnevu državnosti. Dan državnosti je slovenski državni praznik, ki ga praznujemo 25. junija. Obeležujemo pa spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna država. Na ta dan je bila sprejeta deklaracija o neodvisnosti Republike Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. K pozdravu vabim župana občine Mengeš, ki nas bo slavnostno nagovoril. Lepo pozdravljeni, spoštovane gospe, gospodje, pohodniki, občinske svetnice in svetniki, častni občani in pa seveda tudi današnji nagrajenci. Saj združujemo dva praznika. Tistega, ki smo ga praznovali bolj skromno, to je 29. maj, praznik občine Mengeš in pa danes dan državnosti. Korona je prinesla svoje, v vsaki slabi stvari pa je tudi nekaj dobrega in danes praznujemo oboje. Pa če se ozremo malo proti jugu, kjer vidimo del Ljubljane, pa po vseh teh letih, ko smo govorili o enotnosti, samostojnosti, pa se vprašam, kdaj bojo tam doli naredili eno državno proslavo za vse nas, saj smo vendar vsi Slovenci, vsi smo hrepeneli po svoji državi, danes pa nekoliko mačovsko delamo s to državo. Prepričan sem, da se vsi želimo napredka, blagostanja, pa vendar politika išče svoje poti, dela svoje korake, včasih tudi nam nerazumne. Danes smo se zbrali, da praznujemo in tako je prav. Imamo jo državo, ki jo je treba spoštovati, jo negovati, tako kot otroka, ko se rodi, da ga spraviš kruhu in potem, če je vse v redu, najde samostojno pot in smo lahko tudi ponosni na naše potomce. Tudi naši potomci, nasi znanci, bodo vedeli, kaj smo mi delali. Ali je bila ta država rojena zato, da jo spoštujemo, ali zato, da se včasih na plečih te države lomi politika, premalo gledamo v prihodnost, pa preveč v preteklost. Ne vem, vsak razmišlja po svoje. Pa naj bo danes praznik vseh, vseh tistih, ki smo se tukaj zbrali in tudi, da v srcih dobro mislimo. Na zdravje. Kot vidite, sta tamle tudi dva praporja, in sicer praporja Zveze slovenskih častnikov in vojne veteranov za Slovenijo. Zdaj le bosta oba praporja zapustila prizorišče. Levim krilom pohodnim korakom na spred. Kot je povedal že gospod župan, danes obeležujemo dva praznika, Dan državnosti in praznik občine Mengeš, ki ga sicer praznujemo 29. maja. Zaradi korona ukrepov slavnostne seje letos ni bilo. Zato bomo danes slavnostno podelili tudi letošnja občinska priznanja. Najprej bomo podelili zahvale za pomoč in sodelovanje ob razglašeni epidemiji COVID-19 članom štaba civilne zaščite in prostovoljcem. Priznanja podeljujeta župan občine Mengeš Franc Jerič in poveljnik civilne zaščite občine Mengeš Jure Šinkovec. Priznanja prejmejo Borut Trček in Žan Avbelj.
Žan Avbelj se je tik pred prireditvijo opravičil, Borut Trček pač ne, prepričana sem, da bosta pravočasno prejela svoji priznanji. Priznanje prejmeta tudi Jure Reven in Blaž Slabajna. Jure Reven in Blaž Slabanja sta svojim prostovoljnim in požrtvovalnim delom uspešno pomagala pri dostavi toplih obrokov za oskrbovance Doma počitka Mengeš. Priznanje prejmejo tudi Sašo Jenčič, Slavko Sedelšak in Boštjan Čebulj. Vsi trije so svojim prostovoljnim in požrtvovalnim delom uspešno pomagali pri nadzoru gibanja in ozaveščanju prebivalstva v času epidemije. Sledijo priznanja občine Mengeš. Najprej podeljujemo Trdinovo nagrado za leto 2020. Trdinovo nagrado prejme Zala Pezdirc. Zala Pezdirc za diplomsko nalogo z naslovom Analiza kulturne dediščine v občinah Mengeš in Kamnik ter možnosti za razvoj novih turističnih programov, raziskovalno nalogo Vizija mladinskega razvoja občine Mengeš je zagotovo občino Mengeš pripeljala, da jo bolje poznamo. Zali za Trdinovo nagrado iskreno čestitamo. Trdinovo nagrado prejme Tim Janežič. Tim prejme nagrado za diplomsko nalogo z naslovom Zgodovina planinskega društva Janeza Trdine Mengeš od leta 1952 do leta 2012. Znak občine Mengeš za perspektivno glasbenico klarinetistko prejme Kika Somi Kralj. Zdaj so na vrsti bronasta priznanja. Bronasto priznanje občine Mengeš prejme Marija Repanšek. Marija Repanšek prejema bronasto priznanje občine Mengeš za več kot 20-letno delo v prostovoljnem gasilskem društvu Loka pri Mengšu. Bronasto priznanje prejme tudi Branko Urbanc. Branko Urbanc prejme bronasto priznanje občine Mengeš za več kot 15-letno delo v prostovoljnem gasilskem društvu Loka pri Mengšu. Andrej Šink. Andrej Šink prejme bronasto priznanje občine Mengeš za več kot 15-letno delo in dosežke pri balinarskem klubu Mengeš. Tule zadaj v ozadju so danes kulturni gostitelji nocojšnjega večera, veteranska sekcija Mengeške godbe, kakšen stavek več bom povedala kasneje. Zdaj le nas bodo za krajši premor razveselili z eno znano slovensko. Thank you.
sledi podelitev srebrnega priznanja občine Mengeš, ki ga prejme Renato Osolnik. Renato Osolnik prejme srebrno priznanje občine Mengeš za več kot 30-letno aktivno delovanje pri Avtomoto društvu Mengeš. Preden podelimo letošnje glavno zlato občinsko priznanje, se mi zdi prav, da omenim, da so bile vse sedanje obrazložitve pravzaprav zelo kratke, ker smo pripravili izključno zato, da današnja prireditev ne bo predolga. Pred vami so seveda že krožniki, verjetno nestrpno čakate tudi na pogostitev. Prav je tako, zaslužili ste si po daljšem pohodu. Prav pa je, da malo več povemo o tistem, ki dobi letošnje zlato priznanje. Zato med nami posebej pozdravljam člana prostovoljnega gasilskega društva Mengeš, gospoda Staneta Šimenca. Stanislav Šimenc prejme torej zlato priznanje občine Mengeš za več kot 60-letno delo v prostovoljnem gasilskem društvu Mengeš. Stane Šimenc. Stane Šimenc je bil podpoveljnik Gasilske zveze Mengeš od njene ustanovitve v letu 1997. Hkrati je do leta 2000 kot poveljnik uspešno vodil operativo v prostovoljnem gasilskem društvu Mengeš, ki je osrednja enota občine Mengeš. Njegovo delo v poveljstvu Gasilske zveze Mengeš je izkazano na vseh področjih dela operative, kjer se je Stane Šimenc izkazal tudi kot dober organizator, posebno pa njegovo delo zaznamuje preudarnost in umirjenost v odločitvah, ki bistveno pripomore pri usklajevanju dela na nivoju Gasilske zveze Mengeš. Posebej je bil nepogrešljiv zlasti v javnih nastopih, ko je nadomeščal poveljnika Gasilske zveze, ki se jih zaradi bolezni ni mogel udeleževati. Ima velike zasluge za uspeh društva na operativnem in preventivnem področju. Vzgojil je mnogo mladega kadra, ki danes tvori jedro društva. Aktivno je bil vključen v prvo tekmovalno desetino. Dvakrat je nastopil na gasilski olimpijadi v Brnu in Kremzu, kjer je ekipa dosegla zavidljive uspehe. V društvu je 14 let deloval kot odličen poveljnik in pozneje kot svetovalec poveljstva. Opravljal je tudi funkcijo podpoveljnika Gasilske zveze Mengeš. Še vedno pa opravlja funkcije mentorja raznih ekip in tekmuje v veteranski enoti. Je res strokoven delavec na področju gasilstva. Vedno je bil vključen v vse komisije, kot so nabave novih gasilskih vozil in pri izgradnju novega gasilskega doma. Še vedno se udeležuje sej upravnega in nadzornega odbora, delovnih akcij in vseh prireditev z področja gasilstva. Je dober častnik in veliko časa vlaga v izobraževanje društvenega kadra in mladine. Vse skozi si prizadeva za tehnični in finančni napredek v društvu. V društvu je zelo cenjen, spoštovan in zaupanja vreden član, za kar je leta 2014 dobil naziv častni poveljnik prostovoljnega gasilskega društva Mengeš. Prvič bi se zahvalil naši lepi voditeljici in župan. Ja, tako je, no, a je lepa, je, ne, no, tudi to lahko rečem. Aplavz za njo. Gospodu županu in komisiji, ki me je pač izbrala glede na tiste podatke, ki jih je imela, ne, in pa predlagateljem, članom upravnega odbora prostovoljnega gasilskega društva Mengeš, da so me predlagali za to odlikovanje. Vsem hvala lepa. Tole bi povedal, da to delo, ki sem ga upravljal toliko časa,
62 let sem pri gasilcih, ne, da ni samo zasluga enega človeka. Tle je treba delati kolektivno, če društvo ne drži skupaj, se ne da veliko narediti. In zdaj se bom spomnil dveh ljudi, naših članov, ki je bilo eno leto, ki je preminil naš častni predsednik Jože Žargi in pa častni poveljnik Franc Blejc. Sko smo delali z roko v roki in ti uspehi, ki so bili dela delno navedeni, so tudi posledica tega, da smo v take mentore pa vzornike. Sam ne moreš vse narediti, zato se tudi zahvalim družini in pa ženi. Bomo, kako je. Nekaj manjka, če te ni nekaj manjka v družini, ne? In tudi to je recimo tista bi rekel, skrb, kjer se mora žrtvovati, ne? In gasilci se žrtvujemo za to in jaz upam, da bo tudi naprej, da držimo skupaj, vidimo, kakšne stvari nas čakajo. Zdaj smo imeli tole korono, a ne, ki ni noben pričakoval, recimo, koliko bomo mogli tudi le gasilci pa to sodelovati. Da so tudi usposobljeni, ne, in zahvalim se tudi vam, vsem tukaj. Podpirajmo gasilce in mi bomo tudi svoje delo opravili. Hvala lepa, na pomoč! Prav je, da priznanja občine Mengeš prejemajo zares veliki ljudje. Še enkrat bi vas prosila, da z aplavzom počastimo vse letošnje nagrajence, potem seveda sledi bolj veseli del programa. V tem vedrejšem delu današnje prireditve boste lahko prisluhnili polurnemu koncertu veteranske sekcije Mengeške godbe, ki torej v letošnjem letu praznuje svojo 20. obletnico delovanja na verjetno že kar nekaj podlage. Trenutno skupaj pod vodstvom predsednika Bojana Burnika in dirigenta Janeza Pera muzicira 32 godbenikov, med njimi tudi dve godbenici iz Mengša in okoliških krajev. Vsako leto se udeležijo srečanja slovenskih veteranskih godb, ki ga bodo v letošnjem jubilejnem letu gostili septembra v Mengšu. Povezuje jih prijetno druženje in predvsem veselje do igranja, s katerim polepšajo dan tudi poslušalcem. Preden pa gremo na ta slovesni del, najprej še enkrat vabim župana občine Mengeš. Tole je tista motivacija za godbarje. Danes tukaj časti občina Mengeša, ne, ampak tole bo pa tudi prišlo prav na enih od naslednjih vaj, malo krpčila za naše veterane. Zaslužijo res gromek aplavz, ker so začeli 50+, pa če zdaj leta se štejemo, pa kile so dobro napredovali, tako ko se radi pohvalijo. In tudi tole je tisto, sicer tle bolj taka, ne, športna prehrana, bi rekel, ni hec. Lahko me pa povabite takrat, kot je tole odprlo, da imate še kakšno mlado pomoč. Za danes so nam godbeniki pripravili pester glasbeni program, ki ga bodo kot presenečenje, tega niti župan ni vedel, obogatili še pevci pevske skupine Rš in kitarist Hervin Jakončič. Želim vam prijetno poslušanje. Thank you.
srce, ki ranjeno je. Spomine se zapre, potemih repredi, moja ljubezel večna si. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre, potemih repredi, moja ljubezel večna si. Rad bi bil vsak večer lepa dan in nov ne bil. A konč mislim, da to bo to spet vidim jo. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre. Potemih repredi, moja ljubezel večna si. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre. Potemih repredi, moja ljubezel večna si.